Vsako slovo je bridkost. Pa če tudi od kamnov, ki branijo morju k tebi, pa če tudi od mize, kjer si iskal senco za premišljevanja, zmeraj te prešine misel, to je zadnjikrat, res zadnjikrat. Ali pa boš po letu odsotnosti, po letu beganja in iskanja, spet našel svoj stol poleg cvetočega oleandra in ti bo znan obraz naklonil smehljaj. Ste prišli, gospa? Čakali smo vas.